Lep pozdrav. V zvezi z mialgičnim encefalomielitisom se ogromno omenja mitohondrijska disfunkcija. Mene je to zelo zanimalo, pa sem se majčkeno tudi v te stvari poglobila. Prav zanimivo je, kako se vse začne pri tisti stvari, ko jo vi niste marali, namreč pri fotosintezi. A ne? Fotosinteza, jaz, ko sem še učila v osnovni šoli, sem zmeraj rekla, da so rastline čarovnice, a ne, zato ker v zelenih listih imajo ko eno tovarno in noter ustvarjajo hrano za cel svet. One samo s pomočjo sonca ustvarjajo hrano zase in za vsa živa bitja, a ne. Se pravi, one vodo plus ogljikov dioksid plus sonce zapakirajo, voda, ogljikov dioksid in sonce, zapakirajo v en tak paketek imenovan glukoza, ne, naredijo glukozo. Stranski produkt tega, se pravi, poleg tega, čisto po nesreči nastane še kisik, a ne, kisik. Mi rabimo in tole hrano, ta paketek in ta kisik, a ne. Do sem najbolj verjetno je še kar razumljivo, a ne. Saj veste, da tudi rastline dihajo kisik, mi dihamo kisik, a ne. Ampak kako pa mi pravzaprav sploh lahko živimo? Mi si ne delamo sami hrane, a ne. Mi moramo hrano pojesti, a ne. In kaj se s to hrano zgodi? Ta hrana ne gre samo čez nas, čez želodec in tako naprej, ampak pride v vsako celico našega telesa. Vse se tako razgradi, da na koncu ta glukoza potrka na vrata v celice, a ne. Tam je en vratar, ke se mu reče inzulin, a ne, pa imamo še tudi druge vratarje, no, ampak dajmo se na to opredeliti. In vstopi not v celico v mitohondrij. Mitohondriji so taki energetski centri, ke motorčki, a ne, bi rekla, procesorji. In v tem mitohondriju pride ta zapakiran paketek, a ne, ke smo se ga spomnimo iz fotosinteze, ki ima noter sonček, ampak v bistvu je pa sestavljen iz ogljikovega dioksida in vode in te energije. In zdaj celica si želi to razpreti, da dobi ven spet ta sonček, energijo, fotone v bistvu, a ne. No, in zato se v mitohondriju dogaja enih 20 encimskih procesov, en cel kup stvari, zelo počasi izgleda, da gre, ampak v bistvu gre zelo hitro. Ampak čez enih 20 različnih stvari se to razgrajuje, da na koncu stopi v eno tako mašino, podobno našemu srcu, ke se takole zrotira, a ne, kjer je poln protonov, elektronov, je zelo nabit, da se v bistvu ta mašina zarotira, in noter se vendarle sprosti to sonce, ta energija, imenuje se ATP sinteza, a ne. To ste že slišali kdaj, a ne. In temu čisto končnemu delu se reče fosforilacija, kar sploh ni treba, da veste. Morate vedeti samo, da se ta sončna energija, fotonska, nazaj sprosti v nas, a ne. In to je to, čemur mi rečemo energija. Tukaj se pa cel proces v mitohondriju še ne zaključi, a ne. Ta mitohondrij je zdaj strašno pozitivno nabit z nekimi protoni vodikovimi in nujno se mora nevtralizirati. Kako pa to naredi? Zato pa potrebuje kisik. Zato mi sploh dihamo. Če ne, nam ne bi bilo treba dihati, mi pa moramo dihati, da ta kisik spravimo v vsako celico. In ko ta kisik čez kapilaro pride skozi, a ne, te protone, ki so stranski produkt, da smo mi razgradili ta paketek glukoze, a ne, veselo nevtralizira in nastane voda. Se pravi, kisik je prišel zraven in nastala je voda. Super, tako je pri zdravem človeku, a ne. Kaj pa pri nas? A je to enako? Kaj, če imamo mi tako vnete kapilare, da ne pride skozi kisik normalno, a ne? Kaj se pa potem zgodi z mitohondrijem? Tudi če lepo razgradi to glukozo in ta energija lepo ven skoči, a ne, ostane toliko vodikovih protonov, ni kisika, ne more narediti vode, ne more to nevtralizirati, cel mitohondrij se zakisa, celica se zakisa. Kaj se zgodi z zelo zakisano celico?
propade, ne, umre. Hud postopek je to, a ne. Mi imamo zelo veliko celic, to je zelo veliko procesov, zelo veliko milijard procesov, ampak potem celica sebe špara, a ne. Celica potem dela samo na anaerobnem delu, aerobnega dela pa ne spelje, tistega dela, ki rabi kisik, a ne. In ravno v tistem delu, ki rabi kisik, največ naše energije nastane, a ne. Če bi rekla, čez 30 delov energije nastane v tem delu, samo 2 dela energije nastaneta v anaerobnem delu, a ne. Tako da jaz ne vem, a je to krivo, da mi ne dobimo dovolj kisika čez kapilar, ampak če imamo endotelijsko disfunkcijo, bi to bilo zelo, zelo, zelo možno. Če grem pa zdaj še majčkeno naprej, pa globi, na primer, da je pa naša celica zelo okvarjena, a ne, zaradi tega, ker ne more tega kisika sploh dovolj dobiti v celico in je tako zakisana, a ne, da res ne more funkcionirati in telo ve, da bo ta celica umrla. A mislite, da bo takrat vratar inzulin spustil noč še kakšen sladkor? Ali ga ne bo? Ker jaz, če bi bila celica, pa bi vedela, da umiram, zanesljivo ne bi spustila not nobenega sladkorja. Tudi če gledate ljudi, ko umirajo, ne spustijo nobene hrane vase, a ne. Je res? Tako da jaz mislim, da obstaja velika možnost, da pri sladkorni tipa 2 pride do pomanjkanja kisika v sami celici in da zaradi tega ne more celica presnavljati. Zakaj pa do tega pride, a ne? Pa ne vem, kakšne sorte vnetje je v kapilarah ali je kaj drugega vzrok. Vem pa tudi, da medicina ne ve. Medicina ne ve, kaj je vzrok sladkorni tipa 2, ker pri sladkorni tipa 2 imate inzulina dovolj. In vedo, da inzulin je samo vratar, da ne razgrajuje sam po sebi, a ne, ampak da za to skrbi 20 drugih encimov. Tako da mislim pa, da je to eno odprto polje, v katerem bi bilo fino, da razmislimo, a je možno, da je to vzrok naši mitohondrijski disfunkciji. Ali mogoče ni. Ne vem.